Pozdravljeni, ljubitelji kolesarstva in največjega kolesarskega praznika, ki se nezadržno približuje. 108. izvedba dirke po Franciji se bo začela 26. junija v Brestu v Bretaniji. In potem, ko smo v prejšnjih dveh epizodah tukaj gostili direktorja dirke, Kristjana Pridoma, nekdanjega zmagovalca tura Oskarja Pereiro in enega od štirih Slovencev na turu Mateja Mohoriča, ki vozi za Team Bahrain Victorious. Danes v naši družbi lepo pozdravljam Martina Hvastijo, športnega direktorja pri Kolesarski zvezi Slovenije, strokovnega komentatorja na RTV Slovenija in seveda tudi nekdanjega poklicnega kolesarja in vsako poletje izjemno zaposlenega človeka. Pozdravljen, Martin. Lepo zdrav sem. Da pa začnemo kar na začetku in ker smo tako začeli tudi s direktorjem dirke po Franciji. On je denimo uvodoma dejal, da se je s svoj prvotni poklic športnega novinarja odločil ravno zaradi spremljanja kolesarske dirke v otroštvu. On je bil prvi gost v seriji pogovorov Road to Tour de France 2021 by Continental. Vi ste zdaj četrti gost v tretjem delu. Ste vi morda iz istega razloga postali kolesar in potem poklicni kolesar? Ja, v principu vzori vlečejo. Ne? Jaz sem imel to srečo, ali pa kakorkoli se zame, da je bil tudi moj oče kolesar v 60-ih letih in seveda smo stali ob cesti tudi največjih dogodkov. Ne? Žal takrat nismo imeli dostopa do dirke po Franciji, smo pa opazovali z roba ob cesti, dirko po Jugoslaviji, Alpe Adrio, veliko nagrado Roga, ki je bila takrat največji dirko v Ljubljani in seveda je potem za otroke ali pa za tiste, ki se lotevajo nekega športa lažje. Ne? Motivacija, tudi vzorniki, ki jih vidiš na cesti zelo odblizu, ne, pritegnejo mladino, o tem ni dvoma. Kakšen pa je morda vaš prvi spomin prav na dirko po Franciji? Verjetno že kakšen spomin, preden ste sami zares tam kolesarili? Ja, zagotovo. Ne, spominjam se začetku pravzaprav prenosov dirke po Franciji tam nekje sredine 80-ih let iz obdobja, ko je vladal Miguel Indurain. Pred tem sem bil še premlad, da bi me to zanimalo, ampak potem pa recimo se dobro spominjam vseh tistih dominacij Miguela na kronometru in trpljenja v hribih in podobnih zadev. Tako da ja, dirka po Franciji seveda ti ostane globoko v spominu, če jo seveda gledaš pozorno. Kako pa se spominjate tistega svojega nastopa, ko vam je uspelo tudi do cilja v Parizu pri kolesariti? To je zdaj tudi že 19 let. Ja, relativno pozno. Ne, v svoji karieri sem prišel na dirko po Franciji. Predtem sem vozil 5 Giro in 5 Welt in sem mislil, da vem vse o kolesarstvu. Ne. Šele potem, ko pač prideš na največjo dirko na svetu, ne, se zaveš, da je to dejansko četrta dimenzija, ne, kar se tiče kolesarskega športa. Res tisti vrhunec, ki ga kolesar v karieri lahko doživi in tudi sam sem potem bil zelo vesel, ko sem prišel do Pariza, ne, čeprav seveda nisem imel kakšnih resnejših možnosti za rezultat. Ampak večkrat ste dejali, denimo, da gre res na dirki po Franciji za kolesarski spektakel brez primere, da so ostali le kopija. Ampak kaj pa je tisto, kar dela Tour de France boljšega oziroma spektakularnejšega od ostalih kolesarskih dogodkov? Dirke po Franciji je mati vseh dirk, ne? Etapnih dirk in dejansko so vsi ostali samo slabi ponaredki. Ne? O tem sem že večkrat povedal svoje mnenje in mislim, da jih kljub velikim naporom in trudom, ki jih nekateri, ne, v narekovajih zasledovalci vlagajo, nikoli ne bo uspelo ujeti tistega, ki je bil prvi, ne? Torej tistega, ki je začel z vsem skupaj, ki je dirko pravzaprav gradil do te veličine, na kateri je zdaj in tudi delno na to vpliva termin, ne? Pa čeprav lani po ponesrečeni sezoni so se vsi termini podrli, pa je bila še vedno največja dirka, ampak ja, zagotovo ta tradicionalni julijski termin, čas počitnic tudi in vse, kar sodi zraven, želja po ne samo spektaklu, tudi po tem, da ljudje grejo v naravo, da gredo tudi v hribe, da gredo v predele, kjer potekajo etape, zagotovo daje ali pa prispeva k veličini dirke po Franciji. Veste, kako je organizirati kolesarske dirke, pa čeprav ne na takem nivoju, ne, kot je dirka po Franciji, ampak to je vseeno tudi velika odgovornost za organizatorje. Non-stop biti najboljši, najspektakularnejši.
No, zagotovo. Ta stroj organizacijski je zagotovo tako igran in podmazan, da bo verjetno vedno v prednosti. Ne, na zadnje organizirajo še cel kup tudi drugih prireditev izven športa, izven kolesarskega športa, pa tudi v samem kolesarstvu se mnogi organizatorji, predvsem tisti premožnejši, odločijo za to, da išče njihovo podporo. Enostavno so oni tisti, od katerih se vsi učijo, tako da v tem pogledu seveda še vedno mislim, da jih bo nemogoče prehiteti. Z nekdanjim zmagovalcem Tura Oskarjem Pereiro smo se pogovarjali v tej seriji video pogovorov. Tudi vaša udeležba na Turu se je denimo križala z njegovo in on je lanski Tur videl kot enega najbolj čustvenih v zadnjih letih, pa ni iz Slovenije. Ne? Tako da kar greva direktno tja, kako ste vi doživeli poraz enega, zmago drugega, obeh Slovencev torej, ki sta tako prevladovala lani? Zanimivo, ne, da nismo samo Slovenci tega imali tako čustveno. Jaz sem še nekaj časa potem reflektiral te občutke, ki sem jih doživljal ob prenosu te odločilne etape na kronometer. In dejansko še vedno mislim enako. Ne. Primožova prednost se mi je tedaj zdela dovolj velika. Tadejev super dan pa je bil tudi zame nekaj res neverjetnega, čeprav se mi je zdelo, da tedaj dobro poznam, kajti z njim sem imel veliko več opravka v svoji karieri, kot pa s Primožem, ki je kasneje prišel v ta šport. In sem nekako potihem, ne bom rekel navijal, ampak čutil s Tadejem, ne. Ampak vseeno potem, ko je bil Primož premagan, ko je izgubil, ne, ta svoj, saj zame dobljeni tur, ni bilo lahko, ne. Ni bilo lahko spremeniti čustvo. Po eni strani bi seveda morali biti veseli zaradi Pogačarja, po drugi strani ta izguba Primoža. Moram reči, da tudi doma, ne, pred otroci sem imel težave, ne, ko seveda jim 3 leta govoriš neko zgodbo in potem se vse skupaj zelo na hitro obrne, ni lahko, ne. In še danes, čeprav vozijo za Tadejev klub, čutijo to kot poraz, ne. Ja, je bilo kar čustveno izčrpljujoče za veliko Slovencev, bi rekel. A ste se morali braniti kaj pred znanci, neznanci, glede na te svoje napovedi, ko ste takrat rekli in še stojite za tem, da je bila Primoževa prednost dovolj velika? Napovedi so vedno nehvaležne, ne? Sicer če bi se vse uresničile, potem ne bi bil komentator, ampak vse vedec. Ne? Ja, zagotovo minuto nihče ni pričakoval, ne? Da lahko tedaj pridobi nazaj, ampak v športu, pač še posebej v kolesarstvu, ki je, kakorkoli vzamemo, izjemno, izjemno nepredvidljiv šport. Ne? Cel kup faktorjev vpliva na to, kako se lahko določen dan odvije etapa ali pa dirka. Se bomo morali tega navaditi. Ne? Ni konec, dokler ni zares konec in dokler ne prečkajo črte vsi, pač ne moremo proglasiti zmagovalca. Ne? In lani smo to občutili na lastni koži. Ne? In če se še malo ustaviva pri Tadeju, Oskar Pereiro, da nimo je omenil, da ga Tadej Pogačar spominja na kolesarja iz 70-ih let s svojo napadalnostjo, lahko bi rekli na trenutke skoraj neracionalnostjo. Nedolgo nazaj smo ga lahko spremljali tudi na dirki po Sloveniji, prepričljivo je osvojil. V kakšni formi vi vidite Tadeja pred začetkom tura in morda kakšna je vaša replika na ta komentar od Oskarja Pereire? Ja, tukaj bi se strinjal. Tadej je nepredvidljiv kolesar. Ne, kolesar je strogo racionalno, ampak se predaja na vdihu. Ne. Torej spominja nekje na tiste romantične čase tudi kolesarskega športa. Ne bom rekel meni osebno, ampak večini strokovne javnosti, ki spremlja kolesarstvo resno, je to všeč. Ne. Torej ne želijo si neke racionalnosti, nekega totalnega nadzora nad situacijo, kontrole s pomočjo sodobne tehnologije in podobno, ampak ljudje si želijo spektakle, torej napadov v klanec, nepredvidenih napadov, morda na točki, ki nihče ne pričakuje, sprememb obratov in podobno. Ne, in, ne glede na to, ne, kako je recimo slovenska javnost sprejela lansko zmago Tadeja Pogačarja, sem prepričan, da je v globalnem ali pa nekem globalnem svetu ali pa v svetu širše, ne,
bil ta Tadejev pristop sprejet kot pozitiven. Ne? Enako je bilo tudi na Dirki po Sloveniji letos, ne? Ko pravzaprav smo vsi vedeli, da je najmočnejši in da bo zmagal. Je potem napadel v celjski etapi že na Svetino in ne na zaključnem usponu na celjski Stari grad. Tako da vedno je ta moment nepredvidljivosti pri njem prisoten. Ne? Kasneje sem analiziral stvari tudi z Andrejo Hautmanom in rekel, da zadeva ni bila naprej trdno dogovorjena. Ne? Samo počutil se je dobro in je pač šel. Ne? In to je tisto, kar pravzaprav je pri njem takega, da vleče. Ne? Nikoli ne veš točno, kaj bo naredil in kadar naredi, potem ponovadi naredi dobro. Ne? Tudi to, da je v bistvu začel šprinterski vlak. Ja, tudi to so pač vloge, ki pridejo zraven. Ne? Ekipa, ki ni bila podrejena sprinterjem, in potem zaradi te pomoči ne, klubskim kolegom se spremeni in spreme tudi vloge, ki mu sicer niso odrejene ali pa niti ne pisane na kožo, ampak glede na svoje stanje forme in na karakteristike, ki jih ima, je tudi tega sposoben. Je pa zanimivo, ne, Matej Mohorič, ki smo ga gostili, je dejal ravno to, da mu je najbolj všeč, ker je skoraj 200 kolesarjev, skoraj 200 različnimi zgodbami, ker če si vsi predstavljajo, da se vsi vozijo tako kot Tadej ali Primož, da kolesarstvo ni tako enostavno, ne? Da so različni profili in tudi je precej večdimenzionalno, no? Kot pa ja, gledamo samo ta dva tekmovalca. Tudi dejansko je kakršnokoli športno udejstvovanje nekje odseva karakter ali pa osebnost, ki je zadaj. Ne? Pravzaprav nemogoče je uokviriti neko vlogo ali pa neko igralno pozicijo znotraj katerega koli športa. Vsak temu doda nekaj individualnega. Ne? In jasno je, da je kolesarstvo pač zanimivo tudi po tej plati. Vsak je drugačen, enkrat je neponovljiv in težko iščemo kakršne koli usporednice. Seveda lahko na grobo primerjamo stile ali pa načine ali pa metode, kako nekdo pride do nekega rezultata, ampak na koncu je vsak nekako samo svoj. Ne? Denimo, če bi v nedogled iskali novega Pantanja, ki si ga nekateri tako želijo zaradi tega napadalnega sloga in ga potem vidijo v Pogačarju, delno seveda je podoben, je pa tudi precej drugačen. Ne? No, tudi danes bomo v pogovor vključili vprašanja, ki smo jih zbirali na Continentalovih kanalih in ki peterici srečnežev prinašajo tudi praktično nagrado. Zdaj, naslednje gre celo malo kolesarsko, recimo športno psihologijo. Verjamem, Martin, da ne boste imeli težav z odgovorom. Ana sprašuje, po etapni zmagi oziroma dobrem rezultatu na dirki, kaj ponavadi najbolj pomaga kolesarju, da zvečer zaspi, ko pa ima naslednji dan novo etapo in nov naporen dan na sporedu? Ja, po dobrem rezultatu pravzaprav ni težko zaspati, ne, težje, ko so slabi dnevi, ampak v vsakem primeru, ne, to kolesari dobro vemo ali pa vedo, najboljša sprostitev je dobra masaža, ne, torej maser, ki je obenem tudi jasno fizioterapeut, ki obvlada tudi kakšne kompleksnejše zadeve kot samo zgolj ali pa zgolj masažo in je obenem tudi vedno, ne, prvi psiholog, ne. To je prvi človek, pri katerem se kolesar ne glede na rezultat tistega dne, končno umiri, ne, sprosti za tiste pol ure in lahko tudi ali kaj sliši ali pa kaj pove, ne, odvisno od tega, kaj želi. Ampak ja, dobra masaža, se pravi stretching, pred tem nek fizioterapevtski poseg, ki dodatno poizkuša omehčati ali pa sprostiti tiste mišice ali pa dele telesa, ki so najbolj obremenjeni in potem seveda vse ostalo, ne, od prehrane do kakšnega kratkega pogovora po večeri pa predvsem zelo, zelo hitro spati. Čas spanja, ne, to je ena najpomembnejših stvari v regeneraciji, za obnovitev telesa, za regeneracijo. V kolesarstvu izjemno, izjemno pomemben, tudi zaradi napornih transferjev, dolgih etap in vsega ostalega, ko zmanjka enostavno časa v dnevu, zato je spanje toliko bolj pomembno. Ne. V skrajni situaciji seveda se posega tudi po ne, dovoljenih medikamentih za sprostitev in za umiritev telesa, ampak kot sem že dejal, če je vse v redu, potem tega ne rabiš. Ne. En kup tritedenskih dirk ste dali čez v svoji karieri. Je bilo proti koncu teh 3 tednov težje zaspati ali težje vstati? Težje vstati, zagotovo.
Najtežje je sredi noči, ne, predvsem poleti, ko je vroče in ko čez dan telo izgubi in zaužije ogromno, ogromno tekočine, pač treba tudi na WC. In ko sredi noči, ne, pri sebi sem imel tako merilo, ne, ko se moraš prijeti za steno, da lahko opraviš tisto, ne, ali pa da se ne moraš usesti v temi in moraš malo tipati, potem je znak, da si res utrujen. Torej, vstati je vedno teže, kot se vlešti. Ne. No, zdaj pa greva k bližajoči se dirki po Franciji, k novi izvedbi. Zdaj, kronometer bo odločal precej bolj kot na dirki po Italiji, kjer se je zmage veselil kolumbijec Egan Bernal, ki je tudi že dobil tur, letos ga ne bo v karavani. To sta se strinjala s to izjavo oba gosta naše serije pogovorov, Oskar Pereiro in Matej Mohorič. Medtem ko je direktor dirke, Kristijan Prudom, v pogovoru dejal, da pričakuje kopico presenečenj na dirki. Predvsem začetek je namenjen kolesarjem, ki so ponavadi odlični na enodnevnih klasikah. Kar tukaj prekiniva, se strinjate? Ja, se strinjam, tur je začrtan, ne, relativno tradicionalno, ne, če sploh lahko povemo, kaj je to tradicionalno, ali pa denimo tako, kot je bil pred 20-timi, 30-timi leti, torej cel kup, skoraj cel teden relativno nepomembnih etap za končno razvrstitev, z izjemo denimo kronometra, peti etapi, ampak dovolj težkih in dovolj zahrbtnih, da lahko premešajo štrene, ne? Da se lahko tudi marsikaj nepredvidenega zgodi in da seveda tem lovcem na etapne zmage ali pa tudi na rumeno majico izjemno priložnost. Ne? In to so specialisti za enodnevne klasike, ki na koncu generalni razvrstiti verjetno ne bodo čisto pri vrhu, imajo pa krasno priložnost v prvem tednu. Ne? Torej, dirka po Franciji, to se je sestavljena iz treh delov in prvi del je zagotovo nepredvidljiv. Ne? Pa tudi vi mislite, da bi lahko celo med tistimi kandidati za končno zmago prišlo do razlik že v prvem tednu, kot je dejal Kristijan Prudom? On pričakuje, da že do Alp bi se morale že neke razlike pokazati. Lahko. Jaz se spominjam svojih časov, pa tudi še pred tem, recimo s časov Miguela Indurainja, marsikdo od papirnatih favoritov je ob začetku klancu imel 10 minut zaostanka. Ne? In ta zaostanek je praktično nemogoče nadoknaditi. Ne? Torej, če nimaš res odlične ekipe, ki ti stoji ob strani ves čas od štarta do cilja, vsake etape, da ti pomaga reševati nepredvidene situacije, da te vedno pripelje na mesto, kjer moraš biti, da nekoliko slabše odpelješ kronometer, no takrat so bili še ekipni kronometri, ki so dodatno povečali zaostanek slabših ekip, ne. Tega že nekaj let ni, ampak vseeno, marsikaj se da izgubiti v prvem tednu. Ne. Pa ne toliko dobiti, ne? Ja, tudi dobiti, ne. Vprašanje je seveda potem, koliko časa bojo ti, ki bojo profitirali v prvem tednu, ustrajali na koncu v hribih z najboljšimi. Kdo pa so za vas tisti kolesarji, na katere treba biti zares pozoren, če imamo v mislih skupni seštevek? Denimo, na stavnicah so za obema Slovencema trije člani Ineosa, Tomas Carapaz Port ter Alaphilippe iz Quickstep. Ja, in potem dolgo časa nič. ja, se strinjam. Ineos kot blok, ne, kot celota je zagotovo najnevarnejši. Res pa je, da kakorkoli obračamo karte, jim na koncu vedno zmanjka tisti, ki ne bi premagal Tadeja ali Primoža. Ne? Torej, najboljši kolesar za enkrat, potem, kar je pokazal tudi v zadnjem tednu, bi to lahko bil Carapaz, čeprav ga oba dobro poznata. Ne? Carapaz, če je vse tako, kot mora biti, od njiju ni močnejši. Ne? Se pa seveda lahko veliko stvari tudi zgodi vmes, zato je še kako nevaren nasprotnik. Alaphilippe bo zagotovo iskal trenutek slave v tem uvodnem tednu, ne? Podobno kot tudi še kdo, ali pa, ko je bila etapa ali pa dirka narisana, je bila narisana tudi za Van Aerta, ki je seveda Primožev klubski kolega, pa je vprašanje, v kakšni formi bo, ne? Ker je imel nekaj težav v zadnjem času. Tako da je tudi to bo velika neznanka, to razmerje znotraj ekipe Jumbo-Visma. Medtem, ko pri Tadeju je seve vozni red, on je aktualni branilec naslova, on je tisti, ki bo moral prenašati tudi breme bivšega zmagovalca in ekipa mu bo morala biti 100% podrejena, torej ne bo smel dovoliti presenečen. Zdaj, kar se tiče tega, kar se lahko zgodi v prvem tednu, me dejansko bolj skrbi za Primoža. Ne? Njegova forma bo neznanka, moč njegove ekipe bo relativno neznanka, ker so vseeno malo dirkali, in tudi teren tak, kot je,
bo zahteval hitre reakcije v trenutku, ne pa nekaj načrtovanega naprej. Torej, bo po tej definiciji nekako tadej s svojim pregledom nad dirko lahko na boljšem, ni pa nujno seveda, da se tudi njemu ne zgodi kaj nepredvidenega. Kaj pa bi rekli o moči ekip? Lani je bilo nekako jasno, da je Jumbo Visma boljša ekipa kot UAE Team Emirates. Kako je letos? Nekaj prestopov je bilo? Ja, lani so dominirali, ne, Jumbo Visma, in to je bil njihov načrt in tudi aktivno dirkali. Seveda po tisti skrajšani sezoni, ko je šlo vse na glavo, tudi koledar, je bilo težko tudi kaj drugega, tudi drugače dirkati, ampak letos je drugače. Ne. Lani so potem, ko so izgubili dirko v zadnjem tednu, stvari zastavili drugače. To, kar bo letos naredil Primož Roglič, torej da ne bo dirkal dva meseca pred dirko po Franciji. Mislim, da je nazadnje uspelo zmagati leta 1939 enemu od kolesarjev, torej pred drugo svetovno vojno, na tak način. Ne. Redki so bili tudi na zmagovalnem odru, mislim, da je bil zadnji Quintana pred leti, ampak zagotovo to ni nekaj, na kar bi, o čemer bi znali razmišljati. Ne. Torej, res nov pristop, inovativen pristop in počakati bomo morali pač rezultate, ki bojo to potrdili ali ovrgli. Ampak zagotovo dokaj neznan teren, s tem tudi nekako nepreverjena moč ekipe Jumbo Visme. Ne. Če v zadnjih dveh mesecih ne nastopaš v pravi postavi oziroma tisti dokončni postavi, je seveda težko preveriti tudi moč ekipe v primerjavi s tekmeci, pa tudi ne, to, ta notranja energija, kemija v ekipi je nekako nevidena, ne, torej je nevidiš. Ne. In enostavno bo treba pač počakati, ne samo začetek, tudi pač verjetno do tretjega tedna, koliko so dejansko močni. Ne, tudi pristop bojo verjetno obrali nekoliko drugačen. Ne, lani so dominirali in čakali, letos bojo morali tudi kaj pridobivati v kritičnih situacijah. Zanimivo vprašanje je zastavil Lojze. Zanima ga, kdaj je šel trend pri kolesarjih tako naprej, da so zmagovalci Grand Tourov, torej tudi Pogačar in Roglič, sposobni dobivati enodnevne dirke. Ko je bil denimo Froome v najboljših letih, se je pripravljal samo za tur. No, naprej ali pa nazaj. Eddy Merckx je to počel redno pred 40-50 leti. Tudi Bernard Hinault, zadnji francoski zmagovalec tura, je bil kompleten kolesar, ki je blestel tudi na klasikah. Ne gre za trend, gre za čisto osnovne fizične karakteristike, se mi zdi, posameznika. Ne? Denimo Froome ali pa še pred njim, no, škoda, da govorimo o Armstrongu, ampak ga je treba vseeno omeniti, niti ni želel tega, ne? Niti se ni posvečal drugim dirkam. Froome niti nima predispozicij, da bi lahko osvajal te največje enodnevne klasike, ker ni dovolj eksploziven. Skratka, gre za, se mi zdi, čist individualne lastnosti ali pa karakteristike posameznikov, na katere se potem veže tudi neke želje ali pa neka hotenja. Tako da pri Tadeju to nikoli ni bil problem. On je že v mladih letih vozil vse vrste dirk, tudi sprintal, če je bilo treba, in to se mu obrestuje. Podobno tudi pri Primožu. Primož je zato, da se je dokazal, da je sploh pri teh letih prišel med profesionalce, moral zmagati vse, kar mu je prišlo pod nogo. Ne? In dejansko sta oba taka, da se še danes rada vrneta tudi na enodnevne klasike. Veste, da to veliko pomeni v kolesarskem športu in da se tudi tam piše zgodovina. No in ker ravno zaključujemo kontinentalovo serijo video pogovorov na poti proti dirki po Franciji 2021, je naslednje vprašanje vašega soimenjaka še kako primerno. Koliko kilometrov profesionalni cestni kolesari naredijo z enim setom pneumatik ali pa vsaki etapi na Touru, Giru menjajo pneumatike in če je dež, ali obstajajo posebne pneumatike ali se v vseh vremenskih razmerah vozi z enakim profilom? To je res težko tehnično vprašanje. Lahko govorim iz lastnih izkušenj. Danes so zadeve seveda precej drugačne. Tudi v tem pogledu tehnologija napreduje. Ne? Pneumatike so vse bolj univerzalne, dobre v vseh razmerah. Predvsem se je ogromno spremenilo v zadnjih, recimo, desetih letih pri širini pneumatik. Ne? Če smo nekoč vozili tudi 19 mm široke pneumatike na kronometrih, pa potem na cesti 21, danes praktično vsi vozijo veliko širše pneumatike, 26 mm, nekateri celo 27, in tudi to omogoča seveda manjšo obrabo, nižje pritiske v pneumatikah, boljši oprijem in večjo udobnost. Ne.
Zanimivo pa, da hitrosti niso zaradi tega nič manjše, tudi zaradi sodobnih tehnologij in novih mešanic gume in vseh ostalih materialov, tako da tukaj tehnologija res napreduje. V glavnem pneumatike morajo ustrezati vsem vremenskim pogojem, to je njihova naloga, kajti nemogoče je menjati med samo dirko ali pa med etapami, kakorkoli že, prilagajati zadeve vremenskim razmeram. Koliko časa pa zdržijo, pa se je tudi odvisno od uporabnika, od načina vožnje, od celega kupa faktorjev, ampak mislim, da na teh največjih dirkah se kar redno menijo in se ne čaka, da je obraba prekomerna. Zanimivo. No, tudi letos, že čez nekaj dni, bodo ljubitelji kolesarstva Dirko po Franciji lahko spremljali na nacionalni televiziji, tudi z vami seveda v vlogi strokovnega komentatorja. Zanimivo se mi je zdelo, pred leti ste celo dejali, da kolesarstvo k sreči ni gostilniški šport, o katerem bi vsi vse vedeli, da je zato vloga komentatorja malo manj zahtevna. Se je zdaj ob teh uspehih slovenskih kolesarjev kaj že spremenilo? Že vsi vse vedo? Tega je že kakšne 4-5 let, ne, in od takrat naprej kolesarstvo pač je gostilniški šport. Ne. Vsi vse vedo in tudi cel kup imamo strokovnjakov, ne samo tistih kavč strokovnjakov, ampak tudi čisto resnih, ne, res vedo veliko. Ne. Kar je zame še bolj fascinantno je to, da tudi običajne ljudi, ki jih morda niti šport ne zanima, privlači kolesarstvo, ne, cel kup ljudi, ne, me to sprašuje ali me celo ustavlja in mi govori, seveda, kolesarstvo je povezano tudi s neko promocijo, s turizmom, z ogledom dežel, kjer se odvija, denimo, nekateri gledajo, kako so pokošene njive, okrašena krožišča sredi Francije in vse to seveda vpliva na to, da gledanost narašča, ne. Če pa spotoma se še kaj naučijo tudi o tem športu, pač toliko bolje, ne. Zdaj ponavadi pohvale na to komentatorsko ekipo na RTV Slovenija, kar dežuje z vseh strani. Je že kaj novega? Lahko razkrijete? Ali bo kakšna novost? Ali greste po znanem principu, ko je vse funkcioniralo? No, za to vse je odgovoren šef, ne, te ekipe, to je Tomaž Kovšca. Vsi ostali smo pač samo sodelavci in prispevamo svoj majhen delež. Mislim, da se bo nadaljevalo, no, podobno, kot se je delalo v zadnjih preteklih letih. Torej, precej močna ekipa, tudi na terenu v Franciji, pa potem iz Ljubljane, kar lahko dodamo. Težko bomo odkrili kaj novega, ampak glede na to, da je format se kar prijel, ni to nič slabega. Ja, najlepša hvala za vaš čas, Martin. Veliko veselja seveda v spremljanju dirke po Franciji. Vam želim v bistvu vsem nam, ker to pomeni, da bo spet kar precej slovensko. Hvala za povabilo. Tako, kolikor si še niste ogledali pogovorov s prejšnjimi gosti, zdaj so vsi trije video pogovori na voljo na spletni strani gripworld.si za dvigovanje navijaškega utripa pred kolesarsko dirko vseh dirk in ne glede na to, ali boste spremljali dirko na RTV Slovenija ali se celo odpravili v Francijo, ne pozabite se tudi sami, kdaj usesti na kolo. To je bila kontinentalova serija video pogovorov na poti proti dirki po Franciji 2021.